Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Gost tokratne oddaje iz našega studija je gospod Tine Novak, poslanec Gibanja Svoboda. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Kako ste zadovoljni, mogoče v samem začetku, kako ste zadovoljni z dosedanjim dogajanjem po državi? Veliko kritik v zadnjem obdobju na račun vlade, ne? Težkih kritik, kako se vi ob vsem tem počutite? Ja, drži, znašli smo se pod kar močno točo raznih kritik. Sprejmem, da so delno utemeljene, delno seveda niso. Sem na preteklo obdobje gledam z zmernim zadovoljstvom in sicer smo se res dobro soočili z raznimi krizami. Tu predvsem mislim energetsko, mogoče se je ljudje niti ne zavedajo, kar je dokaz, da smo se dobro soočili z njo. Konec koncov je še lani grozilo, da bomo mogli reducirati porabo električne energije. Cene so namreč poletele v nebo. Namenili smo ogromno milijonov, več 10 milijonov, da smo to krizo ublažili, da so si lahko mali poslovni odjemalci in gospodinski odjemalci še naprej po normalnih, zmernih cenah kupovali električno energijo. Seveda je pa preteklo obdobje najbolj zaznamovalo katastrofalne poplave avgusta, ki so spremenile marsikatero našo prioriteto in zaustavile marsikatero napovedano reformo in posledično povzročile, kot rečeno, delno temeljeno nezadovoljstvo. No, veliko menjav je tudi v samem vrhu. Veliko ministrov, ministric se je izmenjalo, Andreja Katič, potem Mateja Čalošič. Vi ste jo tudi zelo lepo podprli na naši konferenci, se pravi konferenca, ki jo je februarja pripravila televizija Ideja o skupni kmetijski politiki. Vi ste se udeležili tega. Povejte, kako ocenjujete delo nove ministrice za kmetijstvo? Drži, jaz ako beseda naleti na ministrico Matejo Čalošič, mi prav nariše nasmešek na obraz. Zakaj? Zato, ker je res prinesla neko novo dinamiko, novo energijo v kmetijski resor. Sam jo dojemam kot neki pravi sonček v ministerski ekipi. Zelo sem hvaležen, da se je odzvala v bilu in svoj prvi obisk opravila v naših koncih. Ne samo, da je opravila, obljubila, včeraj sem govoril z njo in je marsikatero stvar že uredila, seveda ne povšeči vsem, ampak je našla nek kompromis. Kljub temu, da so evropska sredstva zelo omejena, je postrugala po dnu soda, tako da je bom našim kmetom zagotovila dodatna sredstva, da ne bo prekomernih redukcij. Prav tako jim bo pa omogočila prostovoljni izstop iz določenih shem, da ne bodo deležnih nekih finančnih negativnih posledic. No, zdaj, če pogledava še na področje, na eno področje pri nas zelo aktualno, vzhodna soboška obvoznica, tu se že dolgo stvari premikajo, zatikajo in tako naprej. V decembru 2023 se je sestala tudi delovna skupina, prvo srečanje. Za izvedbo projekta si prizadevata tudi mestna občina Murska Sobota, občina Moravske Toplice. Vi ste pobudnik za delovno skupino. Povejte, kako je prišlo do vsega tega? Ja, drži, za vzhodna obvoznica kot projekt predstavlja neki gordijski vozel. Jasno mi je bilo, da se ga ne da presekati čez noč, ampak sem se ozrl v preteklost, da sem se poslužil nekega modela, ki se je že skozi zgodovino izkazal kot najučinkovitejši, če želiš pospešiti nek projekt, ki ima že postavko tako v NRP-ju kot v proračunu. No in ta model zdaj sliši na delovno ime delovna skupina za izgradnjo vzhodne obvoznice. Sestavljajo 9 članov, disperzija je res zelo široka od predstavnikov gospodarstva, lokalnih oblasti in mene kot poslanca. Ideja pa je, da redno bdimo nad vsemi procesi, nad vsemi ovirami na poti do izgradnje vzhodne obvoznice. Zaenkrat z nekim zadovoljstvom ugotavljam, da smo naredili res pomembne premike. Hkrati se pa zavedam, da je še ogromno izzivov pred nami, ampak sem prepričan, da jih bomo premostili.
Evo, mogoče bi pa zdaj to priliko tudi izkoristil, da lahko povem, da bo zelo kmalo prišla tudi ministrica za infrastrukturo, gospa Alenka Bratušek, ki bomo jo prav tako seznanili in od nje zahtevali, da samemu projektu nameni dodatni fokus. Tako da mislim, da smo res od vseh odločujočih deležnikov zdaj že dosegli, da maksimalno podpirajo izgradnjo sodne obvoznice. No, sicer v februarju je potekalo tudi drugo srečanje. Projekt je finančno zelo močen, več kot 30 milijonov evrov. IT-regijski projekt, ki ga vi izpostavljate tudi že ves čas. Zdaj, kolikor sem razumela, je komunikacija med vsemi deležniki dobra, se pravi država, gospodarstvo in tako naprej med vami, ne, v sami skupini. Sam napredek, ne, projekta, kako gre to zdaj? Na zadnjem srečanju nekaj zemljišč recimo še ni bilo pokupljenih, ste v... Ja, zdaj na prvem srečanju smo dosegli napredek v tem smislu, da so se še lastniki, ki niso bili voljni prodati svojih nepremičnin, odločili, da bodo maksimalno aktivno k temu pristopili, temu so že sledili tudi sestanki, seveda z predstavniki DRSI-ja, ki so odgovorni za ta nakup, oziroma tudi z predstavniki mestne občine, ki bodo poskrbeli, da se odkupi tisto, kar je v njihovi pristojnosti. Tako tu je bil opazen napredek. Še večji napredek je pa zdaj bil po drugem sestanku delovne skupine, ki pa reska tudi zdaj poraja oziroma je porodil dodatna visoka pričakovanja. Zakaj? Zato, ker smo skupaj z ministrom za naravne vire in prostor ugotovili, da eventualno lahko najdemo novi vir za financiranje izgradnje Sebeborskega zadrževalnika. Vir zaenkrat je predviden v sporazumu štirih strani, Ministrstva za infrastrukturo, Ministrstva za naravne vire in prostor, mestne občine Murska Sobota in občine Moravske Toplice. Financiranje je kar zajetno. In sicer znaša 5 milijonov, ampak kaj se je vmes zgodilo? Vmes se je zgodila velika inflacija, posebej gradbena draginja, tako da se sedaj ocenjuje, da bi ves projekt stal že 8 milijonov. Sedaj smo pa našli pot, da bi se ta razlika, se pravi, ki jo predvideva sporazum in draginja izmed 5 do 8 milijonov, sofinancirala iz sklada za okrevanje in odpornost. Hkrati pa smo tudi zaznali neko možnost, da bi se celotna investicija financirala z tega sklada. To bomo razčistili zelo v kratkem. To bi res imelo ogromno pozitivnih konsekvenc. Zakaj? Ne samo, da bi sprostilo potem sredstva za naši dve občine. Ne? Hkrati bi še bili uspešnejši v črpanju evropskih sredstev. Tako sedaj bomo res vse napore pa fokus usmerili v to, da bi realizirali ta scenarij, ki je res zelo optimističen, zato sem delno zadržan, ampak kot rečeno, vse bomo naredili v tej smeri. Je možno kaj govoriti o pričetku, se pravi, kdaj bi se pričela dela glede ceste? Najprej je bilo rečeno 25, ne, ampak glede na to, da vse nekako poteka v to smer, v dobro smer, je možno, da bi se dela že v tem letu pričela? Ne, to moram biti realno, to žal poznavajoč naše birokracije, nikakor ni možno. Mi bomo svoje naredili, se pravi, da bomo res vse odločevalce maksimalno motivirali, da bodo naredili vse, pol se pa spet začne poseben film. Ta film pa sliši na ime birokracija oziroma izdaja gradbenega dovoljenja. Tako da jaz upam, da bo po res optimističnem scenariju bilo gradbeno dovoljenje izdano do konca letošnjega leta, naročilo za izvajalca v začetku 25 in da bi v drugi polovici leta 25 zahrmeli stroj. Tako da to je neka optimistični scenarij, letos pa prav gotovo ne. No, dobro. Veliko se dogaja tudi na področju, recimo dogaja zanimivih vprašanj, ne, ki se odpirajo tudi na področju gospodarstva. Vi ste se z vprašanji obrnili tudi na ministra Hana, ministra za gospodarstvo, turizem in šport. V povezavi s trgom tveganega kapitala, izboljšanjem podjetniškega okolja, potem privabljanjem investitorjev. Mogoče v samem začetku na kratko nekaj besed, kaj je sploh to tvegani kapital? Tu bi še mogoče še en korak nazaj naredil, ja, za širšo sliko. Recimo Slovenija je v evropskem merilu na repu razvitosti kapitala, kapitalskih trgov.
Slovenci imamo večino prihrankov na bankah. Res, da je to konzervativna naložba, varna naložba, hkrati pa ne omogoča nobene dodane vrednosti oziroma neke gospodarske aktivnosti, kam bi ti skladite nalagali v podjetja in s tem dodatno spodbujali neko gospodarsko aktivnost in posledično večali dodano vrednost. Slovenija je tu zaspala, je zakrnela, zato je obvezno, da naredimo tu nek nadaljni korak, razrahljamo zakonodajo, da naredimo naložbe za tvegani kapital privlačnejše za ljudi. Je res, da smo Slovenci po sentimentu malo bolj konzervativni, zato sem prepričan, da bo trbelo tudi z raznimi programi ozaveščanja o teh naložbah, da bomo vsi od tega imeli. Sem pa zelo vesel, da se konec koncev v tem nekim najkonzervativnejšim oblikam hranjenja denarja, kot so depoziti na bankah, zgodil prvi korak. Prvi korak, pod prvim korakom pa mislim izdaja ljudskih obveznic. To je država naredila februarja. Pošle so vse, oziroma celotna izdaja obveznic je bila strani državljanov pokupljena. Donos je 3,1%, kar pa je še vedno, ni sicer velik, je pa še vedno večji, kot ga dobijo varčevalci na depozitih. Tako prvi korak se je že naredil, seveda pa rabimo bistveno drznejše za reaktivacijo oziroma aktivacijo trga tveganega kapitala in v tej smeri je tudi šlo moje vprašanje ministru Hanu, ki mi je rekel, da se bo zelo kmalo še letos na tem področju začelo spreminjati, vsaj v zakonodajnem smislu. No, zdaj tvegani kapital je zelo pomemben za mala in srednja podjetja, ne? Ja, se pravi, mala in srednja podjetja težje dobijo na bankah, kolikor nimajo res dodelanih poroštev oziroma zelo prepričljivega poslovnega načrta. Ti vlagatelji, ki upravljajo s tveganim kapitalom, pa zahtevajo mogoče malo manjše garancije od podjetij, da vložijo v njih kapital. Hkrati pa seveda delujejo na način, da vkolikor poslovni ideji ne uspe, oziroma se znajde to podjetje v nekih poslovnih težavah, konvertirajo svoj delež v družbeni delež in na ta način zavarujejo svojo naložbo. Marsikateri podjetnik bi seveda bil pripravljen sprejeti to tveganje in če uredimo zakonodajo v tej smeri, sem prepričan, da se bo marsikateri za to odločil in posledično bo sklila marsikatera uspešna, inovativna podjetniška zgodba, ki pa vemo, da bo verjetno prinesla višjo dodano vrednost, kot je povprečje v Sloveniji. Zdaj, rekli ste že, smo za povprečjem Evrope, kaj vse je potrebno storiti, ne, da se trg tveganega kapitala okrepi. Kateri so tisti največji izzivi, mogoče tudi v državi? Ja, zdaj, krovni zakon, ki bo ga treba spremeniti, je konec koncev tudi zakon o gospodarskih družbah, ki je sicer že doživel nemalo novelacij, ampak bo temu potrebno specialno nameniti pozornost, se pravi lažja prodaja družbenih deležev, lažja konverzija dolga v družbene deleže in to je sigurno prvi korak. Hkrati pa moramo mi tudi privabiti tuje predstavnike tveganega kapitala, da zaznajo naš potencial in začnejo vlagati. Imamo mi res zelo dobre zgodbe iz soseščine, recimo tu iz povprečja Štrlih Hrvaška, ki je bila pri privabljanju tujega tveganega kapitala zelo uspešna, prednjači pa tudi v svetovnem merilu Izrael. Ne. Zdaj investitorji tudi, ne? Te je potrebno pritegniti domače, tuje. Je Slovenija, zdaj rekli ste, je zanimiva, ne? Mogoče, katere so tiste največje, najbolj perspektivne zgodbe? Ja, zdaj, če se ozremo samo v zadnje obdobje, ne, se vidi, da je konec koncev se v naši neposredni bližini zgodila daleč največja investicija, ki je tudi rekordno podprta ze strani države. Govorim o Leku. Država je premaknila 50 milijonov. Zakaj? Zato, ker ocenjuje, da je to prihodnost. Vsi kazalci kaže, da je to prihodnost, konec koncev tudi te neki krovni dragulj med vsemi ekonomskimi kazalci, to je pa ta omenjena dodana vrednost. Tako tu je država prepoznala in bo vlagala. Seveda je pa to že
utečena panoga, farmacevtska panoga, zato je država lahko z dobro voljo skočila in brez nekih pretiranih skrbi, vseeno je mora zagotavljati država javni interes pri svojih investicijah. No, ravno za te javni interes pa toliko ni treba skrbeti drugim investitorjem tveganega kapitala in jih moramo privabiti, da bodo, kot rečeno, financirali oziroma sofinancirali začetek marsikatere druge zgodbe, ki bo prinašala dodano vrednost. No, zdaj, če še ostaneva pri naši regiji, kaj pa obnovljivi viri energije, trajnostni razvoj, so tudi tukaj dovolj veliki potencijali za vlaganje na to področje? No, prej so začela odgovor s tem statističnim podatkom, da je Slovenija na repu, kar se tiče skladov tveganega kapitala oziroma razvitosti kapitalskega trga oziroma disperzije kapitalskega trga. Obratna zgodba je, ki se lahko pohvalimo na področju obnovljivih virov energije. In sicer je Slovenija v zadnjih 2 letih doživela največji porast postavitve obnovljivih energij oziroma tudi sama struktura električne energije pridobljene z obnovljivih virov se je najbolj povečala. Govorim seveda na nacionalni ravni. Na nacionalni ravni se je najbolj povečalo število sončnih panelov. V regiji pa, kot že vemo, je tudi že dobro znana mantra, da imamo največji potencial v geotermalni energiji. Kaj pa mogoče recikliranje materialov? Bi bilo zanimivo. Zdaj, vseeno, s tem se zmanjšuje tudi količina odpadkov. Sigurno je zanimivo. Marsikateri derivat lahko proizvedeš med samo reciklažo. Tudi pogonski agregat, ki je alternativa obstoječim virom energije. Prav tako je to tudi zelo dobra nišna priložnost za vlagatelja tveganega kapitala. Prav tako pa žal imamo tu marsikatero regulatorno oviro, ampak da v tej regulatorni oviri stopim v bran, vseeno država tehta med neko gospodarsko aktivnostjo na eni strani ter nekim zdravim okoljem na drugi strani. Tako, če to vse uravnamo, bomo sigurno dobili marsikatero podjetje, ki bo recikliralo surovine v mogoče drugotno uporabo oziroma tudi uporabo za ustvarjanje energije. Nočem več, da bi se, kot se je zgodilo, ravno zaradi okoljskih pomislekov, da bi se kakšni veliki projekti selili v sosednjo Madžarsko, recimo. Kot vemo, se je ena največjih investicij slovenskega gospodarstva zdaj ravno realizira v soseščini in ki bo proizvajala, kot smo omenili, pač reciklažo električnih baterij. Tako. Mogoče je zanimivo tudi izdelava ekoloških materijalov. Se verjetno strinjava, je tudi eno takšno področje, ki ga je mogoče zanimivo naslavljati. Na tem področju je definitivno tudi nekaj rezerve. Je to dejavnost prihodnosti, tako da tudi vem, da bo podprto z vsemi sredstvi v okviru evropske perspektive. Tako to bo definitivno nišna dejavnost, ki bo deležna podpore tako strani države kot strani Evropske unije, tako da sem prepričan, da pa vlagatelji oziroma podjetniki, ki bodo razvili to vrstno dejavnost, niti ne bodo rabili viro strani tveganega kapitala. Menite, da je lahko tudi recimo slovensko pomursko gospodarstvo bolj konkurenčno, tudi če se podpirajo raziskave, razvoj, ne? Mislim, to je ključni momentum. Mislim, imamo še veliko možnosti tukaj odprtega prostora, ne? Zato to je ključni moment, pač da znano dejstvo je, da vsa podjetja, ki ustvarjajo visoko oziroma nadpodprečno dodano vrednost, imajo močne raziskovalne oddelke, ki so seveda podprti tudi strani tercijalnih izobraževalnih dejavnosti. To tudi lahko delim, da je letošnji proračun nastavljen na način, da najbolj spodbuja raziskovalno dejavnost in da se te prakse prenašajo iz akademske sfere v privatno in jim pomagajo razvijati produkte, ki bodo na trgu, kot rečeno, ustvarjali dodano vrednost. No, zdaj, pred nedavnim je bil napovedan tudi nov energetski zakon.
ta nekako mešane občutke prebudil pri ljudeh, ne? Napovedan je tudi posvetovalni referendum v povezavi z izgradnjo JEK 2. Kakšno je vaše mnenje o tem? Tudi tukaj so mnenja zelo deljena. Zdaj, o JEK-u ali o... Tako, JEK, ja. Ne, tu imam dokaj moje mnenje skozi moje oči. Mi je jasno, da do referenduma mora priti. Konec koncev govorimo o posvetovalnem referendumu. Posvetovalni referendum meri načelno mnenje ljudi, se pravi izjavo volje ljudi, ki jo potem parlament prevede v nek zakon. Zakaj pa se mi zdi, da je pomembno? Sama jedrska energija je energija prihodnosti, vkolikor želimo zagotoviti neki stabilen električni vir. Kot vemo, kako sva prej omenila, da imamo najbolj v porastu sončno energijo, je vredo, ampak problem je po noči in po zimi. Jedrska energija je pa stalni, stabilen vir. Ampak tu pa pridemo do dodatnega problema. Za samem bistvu jedrska energija oziroma postavitev reaktorja ni zelo drago. Ampak zaradi vseh tragičnih dogodkov preteklosti pa so tu posebni varnostni protokoli, ki neverjetno podražijo izgraditev jedrske elektrarne. Kaj pa to pomeni? To pa pomeni, da mi govorimo o stroškovni energiji. V stroškovni energiji pa govorimo takrat, ko se mora poplačati celotna investicija in ki se bo odražala na naših položnicah. Zato je pravilno, da ljudje to sprejmemo, tudi neko višjo položnico. Zakaj? Zato, ker energija, ki jo sedaj proizvaja jedrska, znaša 50 oziroma od 40 do 50 evrov. Končna položnica, ki bo pa tudi predstavljala strošek samega vložka, bo pa nekoliko više. Zato je prav, da se ljudje o tem odločijo na referendumu. Zdaj je zagotovo posvetovalni referendum, ja, dobra odločitev, ne? Ampak kaj pa menite na odločitev oziroma na delovanje gibanja mladi za podnebno pravičnost? Ti opozarjajo, da je mogoče prenagljena odločitev, da bi bil referendum že zdaj v tem letu, ker... Veliko vprašanje vendarle. Ja, ne drži. Tudi sam sem upravil pogovor z njimi. Imajo zelo, zelo dobre argumente, predvsem v tehničkem smislu. Ravno oni opozarjajo, da je na tej poti do izgradnje jedrske elektrarne in na to na koncu na cene položnic še ogromno neznank. Vendar vseeno mislim, da je sedaj pravi čas, da sprejmemo neko politično odločitev. Politična odločitev pa bo slonela na izjavi volje ljudi oziroma na referendum. Zakaj? Zato, ker te spremenljivke v enačbi izgradnje jedrske energije se skozi več čas spreminjajo. Trenutno v izgradnji ni ogromno jedrskih reaktorjev. Dobro, izjema je Kitajska in sedaj Finska. Ja, ogromno držav jih pravzaprav ukinja, ne? Tudi jedrske zapirajo. Drži, tu prednjači Nemčija, ampak sem prepričan, da bodo tudi oni premalo spremenili kurs. Ampak zdaj, če se vrneva k argumentom te skupine, ne, so opozorili tudi na dejstvo, da bo verjetno izgradnja trajala 20 let. Se pravi, marsikatera kalkulacija se spremeni, marsikateri aneks se doda. Izgradnja bo lahko stala okoli 10 milijard, mi vemo, da je to skoraj en naš proračun. Ampak kot rečeno, ne, država rabi signal ljudi, če naj sploh se usmeri v ta kurs, se pravi nadaljne uporabe jedrske energije v miroljubne namene. Vse tehnikalije pa naj prepustimo strokovnjakom. Po drugi strani spet, če pogledamo, vse neka energetska odvisnost Slovenije od drugih držav se z jedrsko energijo krepi, ne? Vendarle potrebno je uvažati. Tudi uranova ruda je problem, ne? Ampak po drugi strani spet ni dovolj obnovljivih virov energije, na katerih se ne izkorišča. Ne? To je verjetno potem plus točka za jedrsko energijo, ne? Jedrsko elektrarno. Stabilni vir energije je jedrska energija. Zdaj, če mi hočemo zadostiti oziroma biti na tem področju samozadostni, moramo v mešanico vseh virov definitivno vključiti tudi jedrsko energijo, vkolikor nočemo biti uvozno odvisni. Kaj pomeni uvozna odvisnost, pa se je lepo pokazalo že pod uvodoma omenjeno energetsko krizo. Ko se je zaradi okoliščin, ko so vodotoki presahnili
in zaradi podora lignita v Šoštanju so se naši viri bistveno zmanjšali, zato smo mogli celotno energijo, mislim, ogromen del energije uvoziti. Kar se je seveda odrazilo v eksponentni ceni rasti, kar je skoraj na koleno spravilo naše gospodarstvo. Tega scenarija si ne želimo. Kalkulacije so, da se ga v bodoče, ko bodo še seveda spet je dejstvo, da bo prihajalo do vremenskih ekstremov, iz tega scenarija izognemo z zgraditvijo drugega jedrskega bloka. Torej, ta posvetovalni referendum, zdaj, če smo že tukaj, poslanci koalicije ste predlagali še dva. Drži. Tako. Se pravi, uporaba konoplje v medicinske namene, potem uvedba preferenčnega glasu za volitve poslancev v državni zbor. To je sicer že praksa, ne, pri evropskih volitvah, pri lokalnih, ne. Kaj pa menite o posvetovalnih referendumih, ki jih predlaga opozicija? Zdaj, referendum kot tak je res odličen demokratski inštrument za merjenje neposredne volje ljudi. Pač v Gibanju Svoboda smo na stališču, da treba datum evropskih volitev, ko bodo prišlo veliko ljudi, predvidevamo oziroma upamo veliko število ljudi na volitve, izkoristiti še na način, da ljudi povprašamo o drugih zelo pomembnih temah, kot ste omenili, uporaba konoplje v medicinske namene, kakor tudi preferenčni glas. Očitno je to spoznanje deli tudi opozicija, ki je vložila svoje pobude, vendar sem kot pravnik prepričan, da ne bodo prestale presoje zakonodajno-pravne službe, saj njihovi vsebinski referendumi pravno niso izvedljivi, ker morajo posvetovalni referendumi izhajati iz sfere, za katero je zadolžen državni zbor. Menite, da gre pri tem tudi za kakšno manipulacijo ali pa, ne vem, taktiziranje pred prihajajočimi evropskimi volitvami? Definitivno je to del kampanje in del njihove strategije za mobilizacijo oziroma za mobilizacijo določenega dela volivcev. Bi želeli še kaj izpostaviti? Mogoče, kako napreduje področje geotermalne energije, za katero si tudi prizadevate? Tu smo dosegli določeno zmago in sicer se, vsaj kar se tiče višine koncesij, so se določeni faktori znižali. Kaj to pomeni? To pomeni, da sedaj naši uporabniki plačujejo nižjo koncesijo. Se pravi, ni sledila, za lažje razumevanje povem, da je ta enačba sestavljena z večjih faktorjev in en faktor zavisi tudi od cene kurilnega olja. In če bi ta enačba ostala nespremenjena, bi se koncesije povečale za 30%. Ne. Mi smo sedaj dosegli, da se je ta faktor tako rekoč prepolovil, tako da ostaja plačilo v lanskih gabaritih. Se pravi, da kljub inflaciji se koncesija ni zvišala. In še dodatno bi rad omenil, da je bil z strani ribniškega sklada, ki spodbuja regionalni razvoj, mislim, da za konec januara objavljen razpis, ki bo sofinanciral z res ugodno obrestno mero izgradnjo reinjekcijskih vrtin. Kaj pa to pomeni? To pomeni, da bodo naši uporabniki lahko na najbolj trajnostni možen način koristili to geotermalno energijo, hkrati pa ne bodo ogrozili okolje. Bi dodali še kaj? Glede česarkoli drugega so kakšne novosti na vidiku še, kakšne druge? Ne, izkoristil bi zdaj že moment, pa bi res čim več ljudi povabil na evropske volitve, hkrati pa tudi na vse referendume, ki se bodo lahko odločili. No, se opravičujem, ne, teh je še kar nekaj, ne, midva sva nekaj omenila, potem tukaj je pravica do prostovoljnega končanja življenja, eden tako zelo pomemben. Ne. To sva že v prvem intervjuju omenjala, ta referendum oziroma prostovoljno končanje življenja res predstavlja trg raznih vrednot in je res neka nevralgična točka, to lahko tudi povem na podlagi tega, koliko različnih mailov dobim, koliko različnih mnen glede te odločitve. In kakšna so ta mnenja? Različna mnenja? Seveda, vprašanje zelo polarizira, zato so mnenja zelo različna, zato se mi res zdi prav,
da o tem povprašamo ljudi, naj se izjavijo. Jaz pa kot zakonodajalec obljubljam, da bom tej volji sledil in sprejel zakon skladno z njihovo voljo. Sam osebno sem tej rešitvi naklonjen. Konec konco, kot liberalec smatram, da ima vsak možnost izbire, tudi izbire končanja življenja. Razumem sicer argumente, da je življenje sveto, vendar naj že zdaj povem, da imajo nekateri oziroma so že v preteklosti izkoristili možnost oziroma ljudje, ki imajo mogoče malo globi žep, da so prostovoljno končali življenje v tujini. Rekli ste, dobivate različne odzive, so ti argumenti ostri ali pa Znajo biti? Načeloma so argumenti kar ostri oziroma je podton ostri, ampak je to vse normalno zaradi same nevralgične točke, ki jo to vprašanje postavljam. Tako da ja, ljudje, ki pišejo, pač goreče zagovarjajo svoje stališče in to je prav, to je vse v okvirih demokracije. No, torej, lahko si obetamo nekako vse te referendume 9. junija, ne? Drži. Si prizadevate za to. To je konec koncev, to pomeni tudi nižje stroške, večjo udeležbo, ne, kot ste sami omenili. Še mogoče kakšna beseda ali pa... Ja, mogoče se še lahko dotakneva plačne reforme oziroma povezke. Dovolite. Kje so tu največji izzivi na tem področju? Največji izzivi so v realnosti javnofinančnega okvirja. Kot veste, kot družba proizvedemo oziroma ne, BDP je više, imamo proračun, ki znaša 15 oziroma 16 milijard, od tega se 1 milijardo zadolžimo za prihodnost oziroma za prihodnje rodove. V javnem sektorju so v zadnjem obdobju plače precej zrasle, govorimo od leta 2020 naprej, od koronskega leta. Že drži informacija, da smo imeli leta 2022 rekordno inflacijo, 10%. Vendar naj povem, da smo tu sprejeli že dve povišanji plač v javnem sektorju v lanskem letu, katerega so bili deležni vsi. In sicer so vsi napredovali za en plačni razred, prav tako se je vrednost plačnega razreda dekompresirala za 4,5%, kar je na koncu zneslo, da se vsem plača povečala za 11,5%, torej je kupna moč ostala ista oziroma se je še malenkost povečala. Zdaj pa, če to prevede v javno finančno realnost, to pomeni, da se je plača za javni sektor v enem letu povečala za 550 milijonov. Tako da se daje tistih 16 milijard, kot sem omenil, da imamo v proračunu, plače damo 5,5 milijard. Kaj hočem povedati? Hočem povedati, da sedaj, če ne bomo res tu modri, maksimalno zadržani oziroma, če bomo parcialno raznim segmentom povečevali plače in s tem dvignili pričakovanja drugih segmentov, naš proračun preprosto tega ne bo zdržal. Ja. Tako da pred vami veliko izzivov, zagotovo. Pred nami je veliko izzivov. Pač jasno je, da plačna reforma bo. Izhodišča so že podana. Nesprejemljivo je, da je nekdo v plačnem razredu, ki je nižji od minimalne. Seveda je pa tudi jasno, da neka zvišanja sprožijo plačna sorazmerja pri drugih skupinah in zato zahtevajo več. Ampak treba vse pričakovanja dati jasni okvir. Moramo se zavedati, da zdaj za vsako potrebo še ni avtomatsko pravice v proračunu. Tako da ja, to bo res potrebna modrost in odločitev za tresočo roko. Gospod Novak, hvala lepa za vaš čas, hvala za pogovor in seveda uspešno delo, še naprej pa dobre odločitve. Ne? Hvala vam, lep pozdrav. Spoštovani, hvala tudi vam, v našo družbo vabljeni seveda tudi ob prihodnji priložnosti. Do takrat, nasvidenje.